Ja, hvala lepa ponovno za besedo. Zanima me, če se vidi že prva stran predstavitve. Ja, se ja. Ja, no, krasno. Zdaj, kot smo že danes slišali, se na področju varnosti, zdravja in kakovosti življenja kmečkega prebivalstva dogaja že kar veliko, zelo veliko informacij na neki način. Že pridobivamo in spoznavamo, v kakšnih pogojih življenja delajo kmetje in nenazadnje, na kakšen način prihajajo dobri prehranski izdelki na naše krožnike, da je ozadje te poti kar zahtevna in včasih tudi boleče, spremljajo jih bolezni in nesreče, stiske in tudi slabi odnosi znotraj kmečkih družin. No, to tematiko je prepoznala tudi Evropska komisija, ki je v svojem razpisu v okviru obzorja Evropa Assessing and Improving Labor Conditions and Healthy and Safety at Work in Farming, kar pomeni pač ocenjevanje in izboljšanje delovnih pogojev in zdravja in varnosti pri delu na kmetijah, razpisala v letu 2021, na katerega smo se prijavili z 20 partnerji iz različnih evropskih držav in bili na tem razpisu uspešni. V projektu, kot rečeno, sodeluje 20 partnerjev iz 12 evropskih držav, iz Irske, Španije, Francije, Belgije, Nemčije, Slovenije, Romunije, Slovaške, Poljske, Latvije, Estonije in Finske ter iz Velike Britanije kot pridružene partnerice. Pač vemo, z brexitom Velika Britanija ni več upravičena do sredstev raziskovalne agencije Evropske unije kot v predhodnem obdobju, ampak seveda imajo pa v Veliki Britaniji izjemno veliko izkušenj in znanja na tem področju, tako da so nujno pridruženi vsaj kot partnerji v projektu. Vodilni partner projekta je Tageš, to je največja organizacija na Irskem, ki se ukvarja tako z raziskovanjem, z svetovanjem in izobraževanjem na področju kmetijstva. V tem našem projektu pa poleg teh različnih držav članic in različnih deležnikov znotraj teh držav, znotraj teh deležnikov niso samo raziskovalci, raziskovalke iz znanstvene sfere, ampak v tej skupini sodelujejo tudi kmetijske nevladne organizacije, kot so SEA, oziroma v angleščini rečejo SEJA, potem še mnogo drugih nevladnih organizacij, ki so povezane z kmetijstvom, pa tudi oblikovalci politike. Pomembna komponenta tega projekta je tudi 10 skupnostnih praks. Zdaj se nam v bistvu še ena pridružila, tako da v bistvu govorimo zdaj že o 11 skupnostnih praksah, ki so, bi rekli, jedro delovanja v projektu. Predno pa povem kaj več o pojavu oziroma pojmu skupnostnih praks, bi rada se seznanila še z glavnimi cilji projekta Safe Habitus. Prvi cilj je vzpostaviti večdeležniško mrežo kmetov in kmetijskih delavcev v Evropski uniji, kmetijskih organizacij, kmetijskih svetovalcev, nosilcev politike, raziskovalcev in drugih pomembnih akterjev, ki bodo vodilo teh 11 skupnostnih praks iz 11 držav, ter bo usmerjena v soustvarjanje znanja in rešitev za izboljšanje zdravja, varnosti in kakovosti življenja kmetov in kmetic
in kmetijskih delavcev v Evropski uniji. Potem drugi cilj je izboljšati razumevanje in ozaveščenost oblikovalcev politik, organizacij kmetov, sindikatov in zdravstvenih organizacij o zdravju in varnosti kmetov in kmetijskih delavcev pri delu. Tretji cilj je ugotoviti, kako dojemanje dela kmetov in kmetijskih delavcev vpliva na prihodnost sektorja, o katerem smo tudi že danes govorili, o privlačnosti kmečkega poklica in s tem na dolgoročno varnost in preskrbo s hrane. Seveda, če kmetov ne bo, od kje bomo potem pridobivali hrano. Kot so pokazale že naše statistike iz Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, je pa vsako leto vse manj kmetov in kmetic, ki so socialno zavarovani. Seveda, to je problem, ki ga prepoznavajo tudi v drugih evropskih državah. Potem četrti cilj je preučiti možnosti pobud družbene odgovornosti podjetij in potrošnikov. To gre za spodaj-navzgor pristopom, ki krepijo zdravje in varnost kmetov in kmetijskih delavcev. Torej, koliko se javnost sploh zaveda, v kakšnih pogojih življenja in dela živijo kmetje in kako lahko oni sami s svojimi, na primer, potrošniškimi odločitvami vplivajo na izboljšanje delovnih in življenjskih pogojev kmečkega prebivalstva. In nenazadnje je peti cilj projekta izoblikovati priporočila za uspešnejšo evropsko politiko in nacionalne politike ter okvire upravljanja, ki spodbujajo varnejša in bolj vključujoča delovna okolja za kmete in kmetijske delavce v Evropi in seveda tudi širše. No, tukaj vas seznanjam z strukturo projekta. Projekt ima 7 delovnih paketov. Projekt bo veliko svoje energije in časa namenjal tudi komunikaciji in razširjanju vseh informacij in izsledkov, ki jih bomo pridobili znotraj delovanja projekta. Potem drugi sklop se bo posebej osredotočal na te tako imenovane skupnosti praks. Tretji paket se bo ukvarja z upravljanjem tveganja pri delu na kmetiji. Četrti projekt se ukvarja z krepitvijo privlačnosti kmetovanja, s tem, da želi ugotoviti, v kakšne smeri razvoja se kmetijstvo usmerja na različnih področjih, tako na področju kulture in varnosti kmetovanja, na področju socialne varnosti kmetov in kmetic, na področju zdravja, še posebej duševnega zdravja in nenazadnje tudi, koliko najsodobnejše tehnologije vplivajo na kakovost delovnega okolja in kako te prispevajo k večji varnosti in zdravju pri delu. Potem peti delovni paket, ki se imenuje Od vilic do kmetij in delavcev, se bo predvsem osredotočal na to družbeno odgovornost kmetijskih podjetij, pa tudi večjih, bi rekli, konglomeracij, pa nenazadnje tudi potrošnikov. In tudi ta sklop, delovni paket, bo vključeval tudi posebno študijo o pomenu in seveda tudi o delovnih pogojih in kvaliteti življenja delavcev migrantov v kmetijstvu. In potem šesti paket je namenjen oblikovanju politike in upravljanja na podlagi vseh dognanj, ki se bodo zbirala in analizirala v prej omenjenih delovnih paketih. Sedmi delovni paket pa je namenjen upravljanju projekta kot celote, tako z, bi rekli, finančnega kot tudi kadrovskega vidika. No, zdaj pa, kot rečeno, jedro delovanja projekta so skupnosti praks,
To so skupine ljudi, ki se zelo dobro spoznajo na določene stvari in ki delijo neko zanimanje, nek interes za določeno temo in se med seboj povezujejo z namenom, da bi dosegli individualne, svoje lastne cilje, da bi na primer si izboljšali informacije, izboljšali svoja znanja, izboljšali svoj položaj, obenem pa tudi podelili te svoje izkušnje z drugimi in oblikovali dobro za skupnost, na primer za kmetijsko skupnost v tem našem projektu. Te skupnosti praks omogočajo nosilcem praks, da s pomočjo skupine delijo znanje in izkušnje, kar omogoča, da se učijo drug od drugega in imajo možnost, kot rečeno že prej, osebnega in strokovnega razvoja. V Safe Habitusu, kot rečeno, bomo imeli 11 takih skupnostnih praks v 11 evropskih državah, ki sodelujejo v projektu. Zbrane in analizirane bodo določene problematike, določene teme, ki bodo nekako naslavljale družbeno, kulturno in institucionalno okolje v posameznih državah oziroma regijah, v katerem pravzaprav delajo in živijo kmetje in kmetijski delavci. Te skupnosti prakse bodo bodisi nacionalne, bodisi regionalne, na primer v Sloveniji načrtujemo nacionalno, ker je Slovenija relativno majhna država, na primer Francija ali pa Nemčija ali pa Španija, ki so večje države, pa bodo imele eno regionalno skupnostno prakso. No in cilj teh skupnostnih praks bo podpreti upravljanje kmetij ter varnost in zdravja na kmetiji. Pač to bo ena osnovna usmeritev, s katero se bomo ukvarjali v teh skupnostnih praksah. Potem cilj je povečati trajnost kmetij ter odpornost kmetov in kmetijskih delavcev na spremembe. Pač danes smo v času velikih družbenih, tehnoloških, političnih, strukturnih sprememb in te seveda v veliki meri vplivajo na življenje in delo kmetov, kmetic in kmetijskih delavcev. In skozi delo v teh skupnostnih praksah želimo tudi tukaj narediti en korak naprej in povečati to odpornost kmetov na spremembe. Potem seveda v veliki meri želimo izboljšati privlačnost kmečkega poklica, da ne bo aktualno to vprašanje, ki so si ga zastavili v francoski organizaciji za delovne pogoje v kmetijstvu že pred leti, in sicer kdo bo v naslednjih 20-30 letih sploh še kmetoval. Pač to je bil v bistvu tudi en velik motiv, da se je Evropska komisija odločila, da financira program Safe Habitus, da je sploh naredila razpis za to temo in da smo se potem mi lahko na to temo prijavili. Tako da v bistvu problem privlačnosti kmečkega poklica je na vrhu, bi rekli zdaj, družbene pozornosti in ta problem, družbeni problem, bomo mi v tem projektu široko nagovorili z skupnostnimi praksami v 11 različnih evropskih državah. Delo teh skupnostnih praks bo potekalo v intenzivni interakciji med raziskovalci v projektu in med različnimi deležniki, ki se bodo vključili v te skupnostne prakse. In sicer bo delo potekalo v delavnicah, načrtovane so 3 do 4 delavnice na leto, pač v obdobju 4 let, v kolikor traja projekt. To bodo 3-urne delavnice, na katerih se bodo udeleženci najprej seznanili z določenimi informacijami,
prebrali naprimer kratke dokumente in se na nje odzvali, izrazili svoje mnenje ter delili svoje znanje in izkušnje iz teme, o kateri bo govora. Delo v skupnostnih praksah bo podlaga za delo raziskovalne skupine, tako da bo tisto, kar se bo dogajalo v teh skupinah, šlo nazaj do raziskovalcev, ki pa bodo zopet pripravili pobude in nove izhodišča za naslednji krog delavnic v skupnostnih praksah. Tako da v tem projektu bo zelo veliko interakcij med raziskovalci in med različnimi deležniki, ki so aktivni v kmetijskem sektorju. Delo vseh udeležencev v skupnostnih praksah bo pokrito v tem smislu, da se bodo stroški udeležbe, pot in stroški dnevnic krili vsakemu od udeležencev. Vsak od udeležencev, ki bo vztrajal vsa 4 leta, pri delu teh skupin pa bo dobil tudi potrdilo oziroma certifikat o udeležbi. Takole na kratko oziroma vizuelno je prikazano to delo znotraj projekta med skupino raziskovalcev pa drugih deležnikov in med temi skupnostnimi praksami. Zdaj, člani nacionalnih in regionalnih skupnostnih praks so, računamo nanje, to so kmetje, kmetijsko-svetovalna služba, druge javne ali zasebne organizacije, oblikovalci politik, zakonodajalci, izobraževalne in raziskovalne ustanove in tudi skupnosti, občinske organizacije. Tako da planiramo, načrtujemo, da bodo v teh skupnostnih praksah vključeni vsi ti navedeni deležniki. In seveda tudi vsi danes prisotni ste zelo toplo vabljeni, da se nam priključite v teh prizadevanjih, da oblikujemo slovensko skupnostno prakso, ki bo prispevala k izboljšanju delovnih, zdravstvenih pogojev življenja na kmetiji in kakovosti življenja v kmetijstvu in tudi na podeželju, o katerem je bilo tudi že danes kar nekaj govora. Tako da res se vam zahvaljujem za vašo pozornost in vas tudi vabim, da se nam pridružite v naši skupnostni praksi.